Današnje minute za glasbo pa bodo odete v revolucionarne barve, pa ne zaradi vstaje ljudstva v Egiptu, ampak zaradi glasbenika, ki s pesmijo želi prebuditi svoj narod. Dobro jutro, Sten. Dobro jutro. Poznamo vas predvsem kot člana zasedbe Rockn Band. Si želite, da bi vas bolj poznali kot ustanovitelja glasbenika skupine Sten? Ja, zdaj pa že, zaradi tega, ker je pač vsa muzika, ki sem jo delal, nekako dozorela, dobila svojo končno podobo, obleko, barvo. Na začetku se zasedba Sten ni imenovala Sten, ampak Bandera, oziroma se razšli. Tako, razšli smo se, ker so se tudi, bi rekel, interesi razhajali, ne, v smislu tega, kakšno glasbo bi delali, kaj bi kdo kaj počel. Nekako posneli smo eno ploščo takrat z naslovom Ne oziraj se. Zanjo smo posneli tudi video spot za naslovom komad Ta ne oziraj se in nekaj nastopov naredili, no, pol je pa kulminacija tega padla dol. Ne. Tako da nekako sem pol ugotovil čez čas, ko se je ta muzika začela v meni prebujati spet, ne, da bom to pot nekako nadaljeval kot Sten. Se In pa, da so se interesi ponovno združili, je k temu pripomogla tudi revolucija? Predvsem to, ja. Bi rekel, ko prideš do točke, ko se ti rodi recimo ena dobra stvar, bom rekel, komad, ne vem, ideja, karkoli, mislim, da to ima moč pol, da nekako združi ljudi skupaj, no, kakorkoli. Omenil sem že skladbo Revolucija, pa najbolje, da je kar prisluhnemo in jo pogledamo. Sten in Revolucija. Vse, ko so zgradil, predniki so naši, to s krvjo zalil. Zato vodi nas v popad, za nas stoji sindikat, duh umira, ni vesti, ne se revolucija zbudi. Revolucija, revolucija, kritična je ta situacija. Revolucija, revolucija, nismo mi naivna nacija, kritična je ta situacija. Zasedba Sten in skladba Revolucija, videli smo, kje je bil spot posnet na delovskih demonstracijah. Kakšne veze imate pri Zvezi svobodnih sindikatov Slovenije? Že takrat, ko se je pač ta prva demonstracija zgodila, sem jaz stopil v kontakt z gospodom Utrošom pa z gospodom Andrejem Zorkom, ki sta takrat nekako kot izvršna sekretarja Zveze svobodnih sindikatov organizirala to demonstracijo in jaz sem pol, sta mi omogočila tudi ta nastop, da jaz to predstavim vse skupaj in skratka, da se tudi posname video spot. Na tej zadevi, ker je pač bilo treba ujeti tist trenutek, zabeležati, se pravi, to vzdušje tega,
te demonstracije pa naroda, kako je ta. Hvala Sten za pogovor, pa veliko revolucionarnih pismi še. Hvala lepa tudi vam. Sliko in zvokom pa se zdaj silimo v ljubljanski studio, kjer pa Katja še ne pripravlja revolucije ali pač.